z nebeških kril ti je angel pripel na dušo. Sivo črn odhod tvojega obraza. Zaletavi veter na rjavi strehi, v škripajočem deblu skrit dan. Vdihnem svež zrak iz sam. Ne morem te pustiti, da odideš. Ne morem ti dovoliti, da se dotakneš nebes. Teče mimo dreves za teboj. Ne smeš postati veter. Ne smeš sijati kot zvezda, ker si tu, ker si mama. Usnjen plašč noči, ogrlice zvezd in lunin pogled. Spet me obiskuješ, krsnica, plavajoča na valovih vetra. Včeraj sem slišal tvoje korake, bil je njihov odmev na nebu, krsnica.